Že tisočletja je ogenj kraj, kamor se človek rad vrača. V današnjih, pogosto stresnih časih je to vlogo prevzela peč oziroma kamin, ki predstavlja oazo miru, nujno potrebno toploto in prijetno središče stanovanja. Podjetje Megamik iz Preddvora je družinsko podjetje, ki je bilo ustanovljeno v letu 1993 in nadaljuje dolgoletno družinsko tradicijo pečarstva. V svoji ponudbi ima vse vrste peči in kamina. Lastnika Boštjan in Tanja Mikl pravita, da se za peči in kamine odloča vse več strank, tako pri novogradnjah, kot tudi pri adaptacijah. Poudarjata, da je vsaka peč oziroma kamin unikat. Postavljena sta povsem po željah stranke ter se prilagajata prostoru in dimniku. Največ znanja in informacij o najnovejših materialih in smernicah dobijo na sejmih in seminarjih v tujini. V podjetju strankam svetujejo pri pravilni izbiri izdelka in jim izdelajo projektno dokumentacijo. Podjetje Megamik je zastopnik za vodilne evropske proizvajalce pečnic in toplozračnih vložkov. Tudi pri postavitvi peči oziroma kaminov so evropsko usmerjeni, saj pečar postavi peč oziroma kamin po enakem postopku, kot to izvajajo v razviti zahodni Evropi. O zavezanosti podjetja Megamik kakovosti veliko pove tudi njihovo geslo. Le s kvalitetnimi materiali do vašega popolnega zadovoljstva. Ponudbo podjetja Megamik dopolnjujejo zidani štedilniki, profesionalne pizza peči, električne peči, gotove kaminske peči, vrtni kamini v kombinaciji s pizza pečjo ter pribori za kamin. V svojem razstavnem salonu v Preddvoru Belska cesta 7 vam lahko pokažejo delovanje toplozračnega kamina, klasične peči, električne peči in peči na lesno biomaso peletke. Vsako leto pripravijo hišni sejem, kjer predstavijo vse novosti in ponudijo izdelke po ugodnejših cenah. Megamik, le s kvalitetnimi materiali do vašega popolnega zadovoljstva.